Gledate Gorenjska poročila na GIT.tv. Lepo pozdravljeni. Vlada je na današnji seji sprejela odlok o upravljanju zdravniške službe v času stavke Fidesa, ki ga bo predstavila ministrica za zdravje Valentina Prevolnik-Rupel. Gospa ministrica, izvolite. Najlepša hvala. Pozdravljeni. Vlada je na današnji seji sprejela odlok, s katerim določa zdravniške storitve, ki jih morajo zdravniki opravljati v času stavke Fides. Gre za storitve, na katere so pacienti napoteni s stopno nujnosti zelo hitro, storitve za vse ranljive skupine, na primer invalide, ki so v tem trenutku diskriminirani, izdajo zdravniških potrdil in bolniških listov, napotitve pacientov na nadaljne zdravljenje in zagotavljanje informacij o zdravstvenem stanju oskrbovancev v domovih za starejše in posebnih socialno-varstvenih zavodih in druge storitve potrebne za uveljavljanje pravic iz socialnih zavarovanj. Cilj vlade je zaščita ljudi in njihovih temeljnih človekovih pravic, kot jih določa ustava. Sami ste poročali o hudih omejitvah dostopnosti invalidov do zdravniških pregledov za podaljšanje vozniškega dovoljenja. S takimi omejitvami je invalidom onemogočena vsakodnevna mobilnost in vključevanje v delo in nasploh v družbo. S tem se jim poslabša življenjski standard, poslabša se jim kakovost življenja. Zato stavka Fides nikakor ne more biti upravičen razlog za neizvajanje teh storitev. Na Ministrstvo za zdravje se prav tako obračajo svojci oskrbovancev v domovih za starejše, ki zaradi stavke niso prišli do informacij o zdravstvenem stanju svojih staršev, kar seveda za njih predstavlja velike duševne stiske. Tudi te situacije smo zato vključili v odlok. Prav tako je v skladu z odlokom potrebno izvajati obravnavo pacientov za napotnico zelo hitro, glede na dejstvo, da Fidesova stavka traja že 7 tednov in da je čas njenega zaključka težko napovedati, bi odlašanje s temi storitvami pacientom lahko povzročilo resno zdravstveno škodo. Zavedam se pomembnosti pravice do stavke, vendar pa mora ta biti sorazmerna in nikakor ne sme pretehtati nad drugimi ustavno zagotovljenimi pravicami, kot sta pravica do zdravstvenega varstva in pravica do socialne varnosti. Še zlasti pa ne pri naših najranljivejših prebivalcih, kot so invalidi in starejši. Hvala. Gospa ministrica, hvala. Vprašanje, izvolite. Nasti Stopar, TV Slovenija. Mogoče, če najprej malo več o tem odloku razložite, kje je potem tista zakonska meja in ali ne posega v zakon, ki dovoljuje zdravnikom stavko. Drugo vprašanje pa je, če že imate podatke, kje bo jutri najhuje, v katerih bolnišnicah bodo mogoče potrebovali dodatne ekipe okrepitve. Odlok je pregledala služba vlade za zakonodajo, zakonska podlaga je trdna, kot sem že rekla, je potrebno spoštovati sorazmernost vseh pravic, ki so zapisane v ustavi. Ustavni sodniki bodo zagotovo prepoznali našo skrb za invalide in druge najranljivejše skupine. Podatke o, za vaše drugo vprašanje, podatke o tem, koliko zdravnikov je umaknilo soglasje, koliko jih je preklicalo umik, seveda dnevno zbiramo, tako da jih še analiziramo na Ministrstvu za zdravje. Bomo imeli predvidoma vsakodnevno imamo podatke, ampak predvidoma bomo dokončno analizo imeli danes ali jutri. Ampak verjetno za jutri že veste, v katerih bolnišnicah bo najhujše pomankanje? Za enkrat še vedno zbiramo podatke, bomo pa imeli predvidoma danes ali jutri končne podatke. Hvala. Domen, izvoli. Domen Andelesta. Jaz bi mogoče najprej vprašal čist tehnično, kdaj bo začel veljati ta odlok? Čekaj.
Ta odlok začne veljati naslednji dan po objavi v uradnem listu Republike Slovenije. Objavljen bo pa verjetno danes. Tako je. Potem me zanima še, včeraj ste tako vi kot vodja sindikata Fides, dr. Povh, izpostavili možnost medijacije, pa me zanima, mogoče najprej, kdaj so bila zadnja pogajanja, srečanje s Fidesom in kdaj bo naslednja pogajanja, naslednje srečanje in pa glede medijacije, se zdaj o tem mogoče že kaj bolj resno pogovarjate, kdo bi recimo lahko bil medijator? Se pravi, zadnja pogajanja so bila prejšnji teden, četrtek. Naslednja stavkovna pogajanja so predvidena za torek. Vmes so seveda potekala krovna pogajanja v ponedeljek in včeraj, v sredo, so bila stebrna pogajanja. Glede medijacije, seveda, mi smo odprti za vse rešitve, samo da se najde rešitev, zato tudi predlogi. Glede tega, kdo bi bil medijator, še razmišljamo, mislim, da na obeh straneh, je pa kar nekaj možnosti. Se pravi, ste v bistvu v sklopu pogajanj nekako dali to idejo skupaj s sindikatom Fides, se odločili, da potrebujete medijacijo? Ne, ta ideja, recimo na zadnjem srečanju, srečanju, na katerem sem bila tudi jaz in predsednik vlade, ni bila omenjena, se pa pojavila recimo od včeraj, nekako dala, dale stojo pa res istočasno obe strani. Ja. Mislim, da je to ena od možnih rešitev za naprej. Pa še to bi vprašal, zdaj širite nabor zdravstvenih storitev, ki jih bodo morali zdravniki upravljati v času stavke. A imate mogoče kakršne koli podatke, najbolj nove glede kršitev pravil, ki pa do zdaj veljajo? Ne? Ali je inšpektorat zdravstveni ugotovil kakšne večje kršitve, je mogoče že kakšna globa bila, koliko je v bistvu bilo do zdaj nekih odstopanj ugotovljenih? Glede, teh podatkov zdaj nimam, inšpektorat je na delu, seveda se pa mi z tem odlokom odzivamo na vse kršitve in na vse prijave, ki so prišle na ministrstvo. Iz tega tudi sledi nekako nabor storitev, ki smo jih zajeli v odlok. Hvala. Ja, izvoli, Metka. Morda je hipotetično vprašanje, ampak zanima me, torej, ta odlok zajema torej, tiste storitve, ki so nekako najnujnejše. Ne? Ampak zdaj, nihče ne gre k zdravniku takrat, mislim, nihče ne gre k zdravniku brez, da bi pač bilo nekaj narobe z njegovim zdravjem. Tudi, če pač ni v nekem času obravnava, seveda se lahko to zdravje, mislim, to stanje hitro spremeni v slabšega. Ne? Koliko imate vi podatkov zdaj v tem trenutku o tem, da je prišlo do kakšne škode za paciente, za slovensko javno zdravje v tem času? Zdaj, zdaj, da bi prišlo v tem času do kakšne škode zaradi stavke, ne, zato ker je delo še vedno potekalo. Ne. Zagotovljena je bila nujna medicinska pomoč, zagotovljeno je bilo neprekinjeno zdravstveno varstvo, tako da nimamo teh podatkov in ni prišlo do direktne škode, razen v teh primerih, ki je prišlo do kršitve nekih pravic, ki so določene z ustavo. Zato smo tudi danes sprejeli ta odlok, da bi to preprečili. Ja, razumem, ampak hočemo povedati to, da torej pač nihče ne gre k zdravniku brez razloga, ne? In da tudi, če pač neko stanje ni bilo nujno, lahko v tem času pač lahko postane potencialno nujno, ne? Kako boste merili pač ta nek učinek, te pad pozicije, ki traja pač že tako dolgo, ne? Zdaj, ne razumem čisto vašega vprašanja. Ma se je ampak, mogoče malo če, filozofsko vprašanje, da se razume. Ampak, če je stanje nujno oziroma če se poslabša, absolutno mora iti pacient k zdravniku. Ampak morda tega ne more vedeti sam, če ni, pač recimo, če ima napotnico redno, ne, ali pa pač ne pride do osebnega zdravnika, ker ne sodi v rizično skupino. Ampak to je že sedaj tako. Če se stanje nekomu, ki ima napotnico redno, poslabša, gre k zdravniku in se mu stopna nujnosti na napotnico spremeni. In to bo tudi zdaj tako, zato imamo triaže in celoten postopek. Tako da to ostaje isto. Da se razume, jaz morda hočem samo nek vaš komentar, kar se tiče vpliva tega zdajšnje situacije pač na celotno podobo slovenskega javnega zdravja ali pa vpliva torej na pacijenta. Ne?
Ja, glede z tega vidika, ko me sprašujete, je tako. Zdravstveno stanje se, se pravi, stopnja nujnosti obravnave pacijenta se prilagodi zdravstvenemu stanju pacijenta. In če se mu stanje poslabša, gre tak zdravniku in če zdravnik presodi, da se mu je zdravstveno stanje poslabšalo, bo stopnja nujnosti napotnice spremenil. Okay. Tako. Morda, zdaj pa morda nominalno me zanima, torej, če zdaj pač ne bodo veljali več, če bo veljalo zdaj za zdravnike 40 plus 8, ne, recimo, kaj bi pa to recimo s tem odlokom, ali se bo ta številka lahko presegla, torej, kar se tiče ur, ki jih bodo oddelali zdravniki? Ne. Ne? Ne. Torej, bodo tudi v skladu s temi pač umiki soglasje za nadurno delo, pač bo potekalo delo, torej po vašem, tako, to enako ni, kot doslej. Tako, odlok s tem nima. Odlok samo določa storitve, ki jih bojo morali zdravniki izvajati tudi v stavki. To govori odlok. Ne govori o preseganju ur. Odlok določa nabor zdravstvenih storitev, ki jih zdravniki morajo izvajati v času stavke. Dobro. Hvala. Še kdo? Kakšno vprašanje tukaj? Sicer je eno vprašanje prek Zuma, Planet TV. Izvolite. Pozdravljeni, sem Petra Cankar iz Planet TV. Kot vemo, je nam je prejšnji teden povedala vaša PR-ovka. Ste imeli za ta teden, ves teden napovedan dopust. Zakaj ste se odločili za dopust v tem tednu, ko je zdravstvo zaradi stavke zdravnikov v bistvu najbolj napeto? In zakaj ste se odločili dopust predčasno prekiniti? Se pravi, na moja odsotnost v ponedeljek zagotovo ni vplivala na delovanje celotnega zdravstvenega sistema. V ponedeljek sem bila odsotna, ker moja prisotnost na seji vlade, torej izredni seji vlade za zdravstvo, v ponedeljek ni bila ključna. Zakaj ni bila ključna? Zato, ker smo vse ukrepe, ki so bili sprejeti, ki so bili sprejeti na seji vlade, v ponedeljek pripravili že v petek.